V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Tako lepo pozdravljeni. 27. aprile danes. Jezuiti praznujemo god svetega Petra Canisia, duhovnika, crkvenega učitelja, nizozemskega jezuita, ki je bil rojen leta 1521. Bil v času protestantizma duša katoliškega obnovitvenega dela na Nemškem. Njegov mali in srednji katekizem sta bila razširjena tudi pri nas. Umrl je v Švici 21. decembra leta 1597. No, nekaj bomo o njem slišali tudi kasneje. Danes bomo molili za pokojnega Boruta Pavlija. Nekdo je daroval tudi za strpnost in medsebojno spoštovanje vseh različnosti v naši domovini. Nekdo je pa daroval tudi po namenu. Najprej pa priznajmo in obžalujmo svoje grehe. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike, in tudi vas prosite zame, Boga nebeškega Očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Molimo. Vsemogočni Bog, svetega duhovnika Petra Canisia si poklical, da je s pravim naukom odločno branil katoliško viro. Na njegovo priprošnjo naj srečno najdejo tebe vsi, ki iščejo resnico, verni pa naj ostanemo zvesti tvoji cirkvi. Po našem gospodu, Jezusu Kristusu, tvojem sinu, ki s teboj v občestvu svetega duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Berilo je iz apostolskih del. Tiste dni je Štefan, ki je bil poln milosti in moči, delal čudeže in velika znamenja med ljudstvom. Ustali pa so nekateri izhodnici libertincev, cirenejcev in aleksandricev in izmed tistih, ki so bili iz Cilicije in Azije in so se prerekali Štefanom, pa se niso mogli ustavljati modrosti in duhu, s katerim je govoril. Tedaj so nas čuvali može, da so govorili: slišali smo ga, da je govoril bogokletne besede zoper Mojzesa in Boga. Nahujskali so ljudstvo, starešine in pismouke. Ti so pristopili, ga zgrabili in odvlekli pred veliki zbor. Privedli so krive priče, ki so govorili: ta človek ne neha žaljivo govoriti zoper sveti kraj in zoper postavo. Slišali smo ga namreč, ko je govoril: ta Jezus iz Nazareta bo razdejal ta kraj in spremenil običaje, ki nam jih je izročil Mojzes. Vsi, ki so sedeli v velikem zboru, so uprli pogled vanj in videli njegovo obličje, kakor obličje angela. To je Božja beseda. Bogu hvala. Odpev: blagor njim, ki živijo brez madeža. Blagor njim, ki živijo brez madeža. Čeprav knezi sedijo in govorijo zopre mene, tvoj hlapec premišljuje tvoje zakone. Tvoje odredbe so moje veselje, moji svetovalci so tvoji zakoni. Blagor njim, ki živijo brez madeža. Svoja pota sem ti razložil in si me uslišal. Pouči me o svojih zakonih. Pouči me o poti svojih zapovedi. Premišljeval bom tvoja čudovita dela. Blagor njim, ki živijo brez madeža. Od blodne poti me odvrni, svojo postavo mi podari. Izbral sem pot resnice, odločil sem se za tvoje odloke. Blagor njim, ki živijo brez madeža. Aleluja. Od mrtvih ustali Kristus večne umrje, smrt nad njim večne gospoduje. Aleluja. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Iz svetega evangelija po Janezu. Slava tebi, Gospod. Drugi dan se je množica, ki je stala onkraj morja, zavedala, da je bil tam en sam čoln, da pa Jezus s svojimi učenci ni bil stopil v čoln, ampak da so se bili njegovi učenci sami odpeljali. Pripluli pa so drugi čolni iz Tiberije, v bližino kraja,
kjer so bili jedli kruh po Gospodovi zahvali. Ko je množica videla, da tam ni Jezusa in ne njegovih učencev, so stopili sami v čovne, šli v Kafarnaum in Jezusa iskali. Našli so ga onkraj morja in so mu rekli: učenik, kdaj si sem kaj prišel? Jezus jim je odgovoril: resnično, resnično povem vam, ne iščete me zato, ker ste videli čudeže, ampak ker ste jedli od hlebov in se nasitili. Ne delajte za jed, ki mine, temveč za jed, ki ostane za večno življenje in ki vam jo bo dal Sin človekov. Njega je namreč svojim pečatom zaznamoval Oče Bog. Rekli so mu torej: kaj naj delamo, da bomo izvrševali Božja dela? Jezus jim je odgovoril: to je Božje delo, da verujete v tistega, ki ga je On poslal. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Imamo dva zelo zanimiva odlomka. Prvega o Štefanu, ki je bil poln milosti, pravi, delal je čudeže in znamenja med ljudstvom. Potem na koncu lepo pravi: so videli njegovo obličje, kakor obličje angela. Bil je poln lepote, poln svetega duha. In Sveti Duh je tisti, ki je govoril iz Štefana. Tako kot veliko krat najdemo pri svetnikih. Nisem jaz tisti, ki bo govoril, kot pravi psalmist, ampak Sveti Duh bo govoril iz tebe. Evangelij po Janezu pa nam pokaže, kako so ljudje iskali Jezusa. Ne? Tudi mi na nek način iščemo, želimo najti eno trdno, eno skalo, enega Petra, ne? Da bi gradili svoje življenje, da bi hodili po tej trdni poti. Podobno je bil tudi ta skala, je bil Peter Canisi, sem ga na začetku omenil, zelo znan jezuit, široko razgledan, pravijo življenjepisci, zasidran v Bogu, lahko bi rekli podobno kot Štefan, bil je duša prenovitvenega dela na Nemškem v drugi polovici 16. stoletja, rojen je bil leta 1521, bil je svetovalec katoliških knezov, pomočnik škofov, ustanovitelj vzgojnih zavodov in semenišč, pridigar, pisatelj. Naslov cerkvenega učitelja, ki mu ga je cerkev priznala leta 1925, ko je bil razglašen za svetnika, pa si je Peter Canisi zaslužil predvsem s svojimi katekizmi, knjigami oziroma knjižicami, v katerih je na vsem umljiv način povzet katoliški verski nauk, navadno v obliki vprašanj in odgovorov. Njegov mali in srednji katekizem sta bila večkrat poslovenjena, mali po zaslugi jezuita Janeza Čandeka, že leta 1615. Ta izredni apostol je bil doma na Nizozemskem, kjer se je rodil 8. maja 1521 v mestu Nimwegen. Kot študent filozofije v Kölnu je svoj primek Canis po latinju v Canisius. Leta 1543 ga je Peter Faber sprejel v novo ustanovljeno družbo Jezusovo. Študiral je na raznih evropskih univerzah, dokler ga ni Ignaci Loyolski leta 1547 poklical v Rim, kjer je pod njegovim vodstvom opravil duhovne vaje. Po njih pa mu je Ignaci za področje njegovega apostolskega delovanja določil Nemčijo. V tisti uri se je Peter Canisi zavedel, da je to njegova življenjska naloga. Opravil jo je tako odlično, da ga je papež Leon XIII. Imenoval za drugega apostola Nemčije, takoj za svetim Bonifacijem. Slovel je predvsem kot izreden pridigar, ki je privlačil velikanske množice. Dejansko je pridigal za vse stanove. Pridigal je v domala vseh večjih mestih, tedanje zahodne in srednje Evrope. Leta in leta je imel tedensko več pridih, ki so včasih trajale več ur. Ohranilo se je več kot 12.000 velikih pol njegovih zapisanih pridig. Govoril je živo, nazorno, prepričevalno, da so ga radi poslušali preprosti ljudje in izobraženci. Ogromno je pridigal, vzel pa si je tudi čas za poučevanje krščanskega nauka. Veliko je tudi spovedoval. Na poti v Nemčijo je na univerzi v Bologni dosegel doktorski naslov in bil nato profesor bogoslovja v Ingolštatu. Vedel je vzgojiti dobre duhovnike, to je zapisal,
je najpreprostejša pot za posvečenje celih narodov. Kdor ljubi Boga, bo to ljubezen delil tudi drugim in svetniški pastir bo imel skoraj zmeraj tudi svetniško čredo. Potem od tam je šel po naročilu papeža Julija III. Na Dunaj za profesorja in stalnega pridigarja. Zatem je 2 leti deloval v Pragi. Po letu 1556 je bil 13 let provincial gornje nemške jezuitske province in kot tak je veliko potoval. Ko se je leta 1569 te službe rešil, se je nekaj let posvetil le pridiganju v Innsbrucku in nato na Bavarskem dvoru. Od leta 1580 dalje je živel v Friburgu, v Švici, kjer je ustanovil kolegi. Pridigal in neutrudno pisal. Dopisoval se je z 2 velikima reformatorjema tedanje dobe, z milanskim nadškofom, svetim Karlom Boromejskim in ženevskim škofom, svetim Frančiškom Saleškim. Zadnja leta so mu opešale moči, težave bolezni je prenašal s svetniško vdanostjo. Umrl je 21. decembra 1597. Papež Pij IX. Ga je leta 1864 prištel med blažene, papež Pij XI. Pa leta 1925 med svetnike, obenem pa ga tudi razglasil za cerkvenega učitelja. In to je ta slavni Peter Canisi Petrus Scala, trden. Je trden v Bogu, pa tudi mi prosimo, da bi bili trdni, zasidrani v Bogu. Dragi bratje in sestre, Kristus nam naroča, naj ne delamo za jed, ki mine, temveč za jed, ki ostane za večno življenje. Zaupno prosimo Boga, začetek življenja poživi nas. Začetek življenja poživi nas. Naj bi iskalci resnice odkrili, da Jezus pot, resnica in življenje. Začetek življenja poživi nas. Naj bi pri delu za zemeljski razvoj in gmotni napredek ne pozabili na duhovne dobrine. Začetek življenja poživi nas. Naj bi vsi kristjani z vero v ustalega Jezusa izvrševali Božja dela. Začetek življenja poživi nas. Naj bi naši rajni, posebno tisti, za katere opravljamo to daritev, dosegli večno življenje. Začetek življenja poživi nas. Prosimo tudi za vse, ki so zboleli za virusom, da bi Gospod dal poguma, moči in seveda zdravja. Začetek življenja poživi nas. Vse to prosimo po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Hvalim Bog, Gospod vesolja, po Tvoji dobroti smo prejeli ta kruh. Tebi ga prinašamo. Sad zemlje in dela človeških rok, naj nam postane kruh življenja. Bogu čast in hvala vekomaj. Po skrivnosti te vode in vina ne bomo deležni Božje narave Kristusa, ki je postal deležen naše človeške narave. Hvalim Bog, Gospod vesolja, po Tvoji dobroti smo prejeli to vino. Tebi ga prinašamo. Sad trte in dela človeških rok, naj nam postane duhovna pijača. Bogu čast in hvala vekomaj. Gospod Bog, spremi nas ponižne in skesane in naj Ti ugaja danes naša daritev. Vezmi, Gospod, mojo krivdo in očisti me grehu. Molite, bratje in sestre, da Bog vsemogočni Oče spreme mojo in vašo daritev. Naj spreme, Gospod, daritev iz svojih rok. Hvala in čast svojem imenu. Oblago tudi nam in vsej svoji sveti cerkvi. O Bog, naj Ti ugaja daritev, ki jo z veseljem opravljamo na god cerkvenega učitelja, svetega Petra Canisija. Njegov nauk nas spodbuja, da se Ti popolnoma darujemo. Po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Kvišku srca. Imamo jih pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Spodobi se in pravično je. Res se spodobin je pravično, primerno in zveličavno, da se Ti vedno in povsod zahvaljujemo. Gospod, sveti Oče, vsemogočni večni Bog, po našem Gospodu Jezusu Kristusu. S čudovitim pričevanjem svojih svetnikov vedno znova poživljaš moč svoje cerkve,
in nam daješ očitna znamenja svoje ljubezni. Tvoji sveti nas spodbujajo s svojim svetlim zgledom in vedno podpirajo svojo bratsko priprošnjo, da bi se tudi v nas uresničila skrivnost odrešenja. Zato te, Gospod, z vsemi angeli in svetniki slavimo in veseli kličemo. Svet, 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 svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva, polna sem besa in zemlja tvoje slave. Hozana na višavah, blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem. Hozana na višavah. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato posveti, prosimo, po svojem duhu te darove, da nam postane telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vire. Tvoje smrt oznanjamo, Gospod, in tvoje vstajenje slavimo, dokler ne prideš v slavi. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in vstajenja. Darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prejemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve razširjene po vsem svetu. S popolnjo ljubezni, skupaj z našim papežem Frančiškom, našim škofom Stanislavom in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se pokojnega Boruta Pavlija, ki si ga z tega sveta poklical k sebi. S krstom si ga pridružil svojemu sinu in njegovi smrti, naj z njim tudi ustane v večno življenje. Spomni se tudi drugih naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje, in vseh ljudi, ki so umrli v tvoje milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju, skupaj z Božjo materjo, Devico Marijo, z njenim ženinom, svetim Jožefom, z apostoli, svetim Rokom, svetim Petrom Knizijem in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni, in te bomo hvalili in slavili po tvojem sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen. Skupaj zmolimo, kakor nas je učil moliti naš Gospod Jezus Kristus. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upelji nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom. Ko polni blaženega upanja, pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, tvoje je oblast in slava vekoma. Gospod Jezus Kristus, na dan vstajenja si svoje učence pozdravil, mir vam bodi. Ne gle na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodu mir naj bo vedno z vami. In s tvojim duhom. Ko pa si lahko doma, v družinskem krogu, kjerkoli ste, podarite mir med seboj, s pogledom, z nasmehom, z objemom, s stiskom roke.
Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, podari nam mir. Uživanje Tvoja telesa in krvi, Gospod. Glejte to jagnje Božje, Jezus Kristus, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljenim na Gospodovo gostijo. Glejte zvesti in razumni oskrbnik, ki ga je Gospod postavil nad svojo družino, da je ob svojem času odmiri živeš. Tvojimi nogami, o moj Jezus, poklekam in ti ponujam kesanje svojega skrušenega srca, ki se ponižuje v svoji ničnosti pred tvojo sveto navzočnostjo. Častim te v zakramentu tvoje ljubezni, željo, da te prejmemo svoje ubogo bivališče, ki ti ga ponuja moje srce. V pričakovanju sreče zakramentalnega obhajila te hočem imeti vsaj v duhu. Pridi k meni, moj Jezus, da bom jaz prišel k tebi, o da bi tvoja ljubezen unela vse moje bitje, tako za življenje kot za smrt. Verujem v te, upam v te, ljubim te nad vse. Amen. Molimo. Gospod naš Bog, nahranil si nas živim Kristusovim kruhom, sedaj nas pa še v šoli Kristusovega evangelija poučuj, da bomo po zgledu svetega Petra Kanizija spoznali resnico in jo uresničevali v ljubezni v Kristusu, našemu Gospodu. Amen. Možu še molitev za zdravje. Oče usmiljenja in tolažbe, tvoj sin, Jezus Kristus, nam je s križem pokazal vrednost trpljenja. Pomagaj našim bratom in sestram, ki že nosijo križ bolezni, posledic novega virusa in so preizkušani. Nakloni jim, da se jim bo zdravje izboljšalo, njihovim svojcem pa poguma in zaupanja. Vsem zdravstvenim delavcem nakloni moči in zdravja, da bodo vztrajali v ljubezni do bolnikov, raziskovalcem pa, da bodo čim prej odkrili uspešno zdravilo. Nam in vsemu svetu daj svoj blagoslov, da bomo rešeni bolezni in se ti bomo mogli s tvojo cerkvijo zahvaljevati. Amen. Sveta Marija, pomočnica kristjanov, prosi za nas. Sveti Rok, zavetnik zoper kužne bolezni, prosi za nas. Vsi Božji svetniki in svetnice, prosite za nas. Tako da isto želim lep večer, naj bo Gospod z vami. In s svojim duhom. Blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Ostanite v Gospodovem miru in veselju. Bogu hvala.